Kaj je turistična zveza pripravila v okviru dneva slovenskega turizma? Lepo pozdravljeni v imenu Turistične zveze Slovenije. Turistična zveza Slovenije je pripravila izobraževanje za naše prostovoljce z namenom, da jih seznanimo z novostmi. Izpostavil bi aplikacijo za mobilne telefone, gre za slovenski turistični vodnik. Bodo naši lahko uporabniki načrtovali svoje izlete ali na poti dobili koristne informacije o znamenitostih. Trenutno potekajo vodene delavnice z področja moderirane delavnice. Vsebine pa so mladi prostovoljci, turistične prireditve, projekt Moja dežela in gostoljubna in razvojne poti turistične in društvene organizacije. Na ta način želimo izboljšati naše delovanje in biti še boljši, pa smo že tako dobri. Popovne pripravljamo v hotelu Union ob 18. uri zaključno prireditev Moja dežela lepa in gostoljubna. To je projekt, ki poteka že 29. leto pod okriljem Turistične zveze Slovenije. Ocenjujemo večja mesta, manjša mesta, težka jedra, Petrolova prodajna mesta in na teh spravi podelimo priznanja za urejenost teh krajev. In že zdaj čestitam vsem dobitnikom teh nagrad. Lahko povabiva? Lahko povabiva in vabim, da se udeležijo te prireditve. Hvala lepa za pogovor. Hvala enako.